Dobar dan. Lepo pozdravljeni, dobrodošli na ostalo celiško. Veseli, da bi tudi znane obraze, s katerimi sem imela že možnost sodelovati, prijetno sodelovati, smo se vse le dobro razumeli. Danes je prilika, da predstavimo letno poročilo o našem delu za preteklo leto. Čas med letom postavlja na ogled svoje delo z vsako našo odločitvijo, ki je javna in je registrirana. Tudi mediji jo opazite. Enkrat na leto se pa na nek način sistematično ozremo na opravljeno v preteklem letu. Ustava je naš temeljni dokument, ki vsebuje neka temeljna načela, temeljna pravila, za katera smo se dogovorili, da se bomo vsi ravnali v skladu z njimi. In se moramo ravnati vsi v skladu z njimi, zato da lahko sobivamo drug z drugim. To pomeni, da pravzaprav so to pravila, ki nas zavezujejo vse. Zavezujejo vsakega posameznika, zavezujejo pa seveda tudi vse državne organe, da se ravnajo po njih. Ne more biti tako, da se državni organi na ustavo ne bi pozirali, potem bi pa prepustili nekemu organu, se pravi ustavnemu sodišču, naj na koncu pa še ono pove, ali je tisto ravnanje v skladu z ustavo ali ne. Prav obratno je, oni so pri svojem delu najprej tisti, ki so zavezani spoštovati ustavo. Ustavno sodišče je pa postavljeno kot organ, ki v primeru sporov s avtoritativno močjo pove, kako je treba razlagati ustavo. In je seveda v tem pogledu varuh ustave. In v pravni državi je treba njegove odločitve spoštovati. Tudi letos smo v tem letnem poročilu predstavili, kljub temu, da so javnosti bile znane vse leto, nekatere naše najpomembnejše odločbe, gre za čisto kratko predstavitev. Ni potrebe, da jih podrobneje omenjam, od zelo pomembne odločbe o odvetniški, tako imenovani odvetniški zasebnosti, do nediskriminacije istospolno usmerjenih, do pravice do stavke, do dopustnosti podeljevanja posebnih pooblastil vojski, subvencioniranja najemnin, zastaranja odškodnin za izbrisane osebe, ko gre pravzaprav za odškodninsko odgovornost države, pravice do družinskega življenja, svobode izražanja, izrednih ukrepov na bančnem področju, vse to vam je pravzaprav znano. Tudi tokrat, kot sem rekla, ker se odločbe ustavnega sodišča v pravni državi spoštujejo, opozarjamo na poseben problem spoštovanja tako imenovanih ugotovitvenih odločb. Pravzaprav pri teh odločbah na nek način to nespoštovanje izrazito prihaja do izraza. Kdaj ustavno sodišče izda to tako imenovano ugotovitveno odločbo? Takrat, kadar zakonske določbe ali pa določbe drugega predpisa ni mogoče razveljaviti, največkrat takrat, da je v zakonu nekaj manjka in če nekaj manjka, tega seveda ne moremo razveljaviti, ali pa je urejeno na takšen način, da tega ni mogoče razveljaviti. Takrat ustavno sodišče ugotovi protiustavnost in naroči zakonodajalcu naj v določenem roku odpravi. To je obveznost, ki pravzaprav izhaja iz načela pravne države in načela delitve oblasti in je izrecno zapisana tudi v zakonu. Torej, poleg že ustavne obveznosti si je zakonodajalec z zakonom še sam določil, da bo v takem primeru v roku, ki mu ga določi ustavno sodišče, to protiustavnost odpravil. Kot vedno, doslej je bilo tudi v preteklem letu tako, da zakonodajalec z odpravljanjem protiustavnosti v nekaterih primerih zamuja,
V nekaterih primerih mora biti celo zelo zamuja. Ustavno sodišče vsakič sproti opozarja, da je to pravzaprav kršitev obeh načel, ki sem jih omenila. In vedeti moramo, da ko mi naredimo letno poročilo, je to pač presek, ki je ob koncu leta. Ob koncu leta je bilo tako nespoštovanih 10 odločb, od tega ena za podzakonski predpis. No, časovno gremo naprej, tako da, če bi pogledali danes, se je temu pridružila še ena odločba glede zakona, prav glede odvetniške zasebnosti in še dodatno glede enega pravilnika. Poseben problem je še posebno takrat, kadar ustavno sodišče, ko izda ugotovitveno odločbo, ne določi tako imenovanega načina izvršitve svoje odločbe. Toliko spremljate naše delo, da veste, da je lahko to, da ustavno sodišče določi način izvršitve, v katerem pravzaprav začasno uredi neka vprašanja splošno in ima ta ureditev moč zakona, da s tem pravzaprav stopa na polje, ki pripada zakonodajalcu in marsikateri na počasih to očitajo. Res je, da ustavno sodišče pravzaprav ni niti njegova temeljna naloga, da normira, pa tudi v končni fazi ustavni sodniki nismo usposobljeni za opravljanje zakonodajne dejavnosti. Mi nimamo na razpolago vseh služb, ki jih imajo ministrstva, ki ponavadi v okviru vlade pripravljajo zakonske akte. Tako da ustavno sodišče, kadar določa način izvršitve odločbe, ima pred seboj, da to naredi začasno. In takrat, kadar je to mogoče, in seveda se podrazumeva, da se bo zakonodajalec na to odzval. Mi se ob tem, ko to naredimo, včasih zavedamo, da smo naredili zgolj tisto, kar je najbolj nujno potrebno, da bo moral zakonodajalec narediti več. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker v primeru, ko je zakon protiustaven, ker nečesa, kar bi moral urejati, ne ureja, v resnici to pomeni, da vsi tisti, ki ta zakon zadeva, so za ta čas lahko pomembno prikrajšani v uresničevanju svojih pravic in veliko krat gre še posebno tudi za človekove pravice in temeljne svoboščine. Tako da tudi v primeru, ko določimo način izvršitve in v teh nespoštovanih odločbah je to v manj kot polovici primerov, želimo opozoriti, da je prav, da se zakonodajalec na to odzove. Še koliko bolje pa seveda prav tam, kjer niti načina izvršitve ni. Eden od takšnih primerov, ki ga mora biti lahko izpostavim, vas bo gotovo zanimal, znana nam je odločba, s katero je ustavno sodišče naročilo, da je treba zagotoviti 100% financiranje zasebnih osnovnih šol, ker to velja samo za osnovne šole. Še do danes ni odziva. Ustavno sodišče ima že vložene nove pobude pobudnikov, o katerih bo moralo odločiti. Če se prav spomnim, sem v medijih zasledila izjave, ker se je pojavil predlog, da naj bi prišlo do ustavne spremembe. In potem so bile izjave, da naj bi bilo v takem primeru pravzaprav sprevrženo iti v ustavne spremembe. Jaz te besede sprevrženo sicer ne bi uporabila, ampak če bi jo uporabila, bi pa rekla takole, nikakor ni sprevrženo, da se zakonodajalec prelevi v ustavodajalca in se s spremembo ustave, kadar to seveda gre, odzove na odločbo ustavnega sodišča. To je normalno razmerje med ustavodajalcem in ustavnim sodiščem. Tako je bilo, se boste gotovo spomnili v primeru volilnega sistema. Ne? In kot sem rekla, če bi že uporabila besedo sprevržno, potem bi rekla, da je sprevržno kvečemu to, da zakonodajalec niti ne spremeni ustave, niti ne sprejme zakonske ureditve. To je tisto, kar ga ustava obvezuje. Vsako leto seveda spremno predstavimo tudi naše delo skozi številke, skozi statistiko.
Statistika, če ne poznamo pravzaprav njenega ozadja, lahko sporoča tudi napačna sporočila. Saj vsi poznate tisto znano šalo na račun statistike. Stopnevanje, ne, ni treba, da jo ponavljam. In tako bi bilo lahko na prvi pogled tudi pri ustavnem sodišču, zato bom jaz se omejila na nekaj splošnih pravzaprav trendov, ki se nakazujejo, potem bom pa, ko bom sama zaključila in prijetno dam vam na razpolago možnost, da mi postavite vprašanja, prosila našega generalnega sekretarja, da vam čisto kratko nekoliko podrobno ta številčni prikaz predstavi. Podatki kažejo, da smo spet v trendu naraščanja novih zadev na ustavno sodišče. V lanskem letu smo jih dobili več kot 8%, več kot leto poprej. Moram reči, da statistični podatki za letošnje prve skoraj 3 mesece nakazujejo, da se ta trend nadaljuje. Ta številka novih zadev, 1324 skupaj, ki smo jih lani dobili, kot ponavadi, je 80% tega ustavnih pritožb, ki so nekatere povezane tudi v bistvu s pobudami. Tisto, kar se mi zdi posebej treba omeniti, je, da je pravzaprav med zadevami za oceno ustavnosti zakonov oziroma ustavnosti in zakonitosti predpisov dobivajo zahteve, tako rekoč se premikajo proti petini, kar 18% je zahtev. Zelo veliko dobivamo v zadnjih letih zahtev sodišč, kar je zelo pozitivno in tudi v bistvu pravilen premik. To pomeni, da sodišča postajajo senzibilizirana na to, da morajo neposredno uporabljati ustavo. Ampak na drugi strani seveda to pomeni tudi več zahtevnega dela za ustavno sodišče. Žal moram povedati, da ob tem povečanem pripadu lahko hkrati beležimo tudi nekoliko manjše število rešenih zadev, kar se pa meni zdi pravzaprav za manj pomembno. Zaradi tega, ker tisto, kar se mi zdi zelo pomembno, je to, da je med rešenimi zadevami kar 86 odločb. Poznate naše delo, veste, da so odločbe tista resna vsebinska presoja. Recimo, ameriško vrhovno sodišče izda 70 resnih sodb v zadnjem času na leto. Mi moramo poleg teh 86 odločb odločiti še o kakšnih 900 drugih zadevah, ki se ne končajo z odločbo. Ali pa recimo za primerjavo, ker ravno kar prihaja nazaj z Luksemburga, kjer smo tudi predsedniki ustavnih sodišč in predsedniki vrhovnih sodišč z vsemi luksemburškimi sodniki delovno z konferenco počastili 60. obletnico podpisa Rimske pogodbe. Tam imamo, veste, 28 v tem trenutku še, ne, v Veliki Britaniji, 28 sodnikov, 11 generalnih pravobranilcev, inštitut, ki je izjemno koristen, ki ga pri nas ne poznamo. Sodišče Evropske unije recimo je v preteklem letu dobilo nekaj manj kot 700 zadev. Pa jih je, se pravi, 28, 11 generalnih pravobranilcev, ki jim pripravljajo sklepne predloge, gotovo ste se z njimi seznanjali, če ne prej, ko ste gledali za bančno zadevo, ki ste jo spremljali. Nas je pa 9 in 1300, 1400, 1600 zadev. Zato se meni teh, ali ustavno sodišče dobi 100 zadev več ali manj, ali dobi 200 zadev več ali manj, pravzaprav niti ne zdi tako zelo pomembno, ker v vsakem primeru je preveč. Ni problem, da ustavno sodišče odloči tudi o 1000 zelo enostavnih zadevah, kajti takšna odločitev je stvar logistike in dobre organizacije in mislim, da pod vodstvom generalnega sekretarja smo to na ustavnem sodišču sposobni narediti. Problem je seveda teh 1000 zadev, ki so resne. In ko boste brali poročilo, boste videli, da pravzaprav se vedno manj zadev na ustavnem sodišču zavrže.
Kljub temu, da včasih še slišimo stereotip, zakaj ustavno sodišče ne odloča vsebinsko, ampak se znebi zadev. Ravno obratno je, vedno manj je zadev zavrženih, ker kaj to pomeni? To pomeni, da imamo vedno bolj kvalificirane tudi vlagatelje, tudi med odvetniki. Ne dogaja se, da bi kdaj še odvetniki vlagali prepozne ustavne pritožbe, da ne bi uveljavljali res kršitev človekovih pravic, kar se je seveda v prvih letih uveljavljanja ustavnega sodstva v demokratični državi veliko krat dogajalo. Zato mislim, da vsi razlogi, ki so obstajali takrat za spremembo ustave, ki je žal propadla v parlamentu, in sama sem bila že takrat veliki pristaš tega, da bi ustavno sodišče imelo možnost izbire zadev, o katerih odloča, obstajajo še danes, oziroma se mi zdi, da jih je celo vedno več. Ne? Sedaj poslušamo tudi, da se vedno bolj zapirajo vrata na vrhovno sodišče z zakonskimi spremembami, ki pravzaprav na nek način prej vrhovnemu sodišču omogočajo, da na tak način izbira zadeve in kot tisto sodišče, ki je zadolženo za enotno uporabo zakona v državi, odloča samo takrat, kadar ocenjuje, da je to res pomembna zadeva, ki bo pravzaprav pomenila pomemben pravni prispevek k sodni praksi. Medtem ko na ustavnem sodišču pravzaprav postajamo tam, kjer smo in edina racionalizacija našega dela je bila omogočena takrat za novega zakona leta 2007, ampak tako kot smo ugotavljali takrat, ta novela ne omogoča res učinkovite izrabe časa devetih ustavnih sodnikov za namenjanje res najpomembnejših ustavnih vprašanj, ampak žal je ogromno zadev, ki jemljajo čas. In morebiti ni za odmet še, seveda vsi veste, da smo prav v preteklem tednu dobili kadrovsko zamenjavo. Trije kolegi so se nam že pridružili, četrti profesor Knez se nam bo pridružil v mesecu dni. Prav včeraj smo zaradi moje odsotnosti šele lahko sedli skupaj in se domenili, kako novih kolegov bo sodeloval pri delu katerega senata. Tako da ta teden tako in tako po našem razporedu dela ni bila predvidena seja. Naslednji četrtek bojo pa s svojim delom počasi tudi oni postavljali na ogled svoje delo in sem pripričana, da ga boste spremljali in tako z vidika prispevka k argumentaciji, kot z vidika njihovih takšnih ali drugačnih ločenih mnenj, sem pripričana, da se bojo kolegi zelo dobro vklopili v delo. Vedeti pa morate, da po naravi stvari to nekoliko počasni delo. Po mojih ne tako kratkih izkušnjah na ustavnem sodišču potrebujeta tako ustavni sodnik kot svetovalec ustavnega sodišča kakšno leto časa, da res postane v bistvu suveren. Toliko, da so mu pa res tako rekoč v celoti znano delo. Hkrati moram reči, da je prišlo tudi do rahlega kadrovske menjave pri delu naših svetovalcev, ki so za delo ustavnih sodnikov izjemno pomembni. Če bi mi sami pisali čisto vse odločbe, potem seveda tudi tega, kar imate danes, ne bi moglo biti. In zato so kolegi izjemno, izjemno pomembni v bistvu za naše delo. Mi imamo res dobro svetovalsko službo, ampak smo prav kar v menjavi, precej kolegic in kolegom nas je zapustilo v preteklem letu. Enkrat sem že rekla in ponovim še enkrat, mora biti to doseže tudi naš sodni svet. Sem izjemno vesela zlasti za tiste, ki so izvoljeni za sodnike. Vesela za njih. Manj vesela za nas, ker jih bomo pogrešali, ampak mislim, da bojo res odlični sodniki. To je tudi en lep način prenosa ustavno-pravnih izkušenj neposredno v sojenje. Te kolegi bojo s temi ustavno-pravnimi izkušnjami, ki so jih pri nas pridobili, lahko, kar z vidika mojega pogleda,
samo obogatili v bistvu sojenje. Tako da pravkar potekajo razgovori, upam, da bomo lahko izbrali 6 novih svetovalcev v tem, kar so dobili. In glejte, pri 30 svetovalskih mestih pa tudi zamenjava 6 svetovalcev ni malo. Ne? Tako da mora biti en razlog, zakaj smo mogoče naredili še nekoliko manj. Kot sicer v letu poprej tudi v tem, nekotovo je v bistvu tudi v tem, ampak ustavno sodišče prav iz razlogov, ki sem jih prej omenjala, tako ali tako ne more biti v situaciji, da od njega lahko pričakujete, da bo vsako leto naredilo še več. Ne bo, ker ne more. Ker kvaliteta dela tega preprosto ne more dopustiti. Sedaj pa, če mi dovolite, damo besedo našemu generalnemu sekretarju, ki ga vsega poznate, dr. Sebastian Merat, da se še nekoliko podrobneje sprehodi skozi številke, potem se vam seveda na bolje za vprašanje. Ja, lepo pozdravljen tudi z moje strani, hvala lepa za besedo. Odrečeno en kratek sprehod skozi našo statistiko, bolj za občutek. Namreč ustavno sodišče pač vodi določene statistične podatke, nekako v 3 sklope jih običajno razdelimo, gre za podatke, ki se nanašajo na nove zadeve, torej na pripad zadev, potem na podatke, ki se nanašajo na rešene zadeve, na reševanje zadev in seveda posledično na podatke, ki se nanašajo na ostanek, na nerešene zadeve, torej to, kar nas pač še čaka. In v teh 3 delih vam bom nekako predstavil te osnovne podatke iz leta 2016. Torej, upozorilo je, presečni datum te statistike je zadnji dan lanskega leta. Statistika se dnevno spreminja, že danes je drugačna, kot je bila takrat, ampak te številke govorijo, kako je bilo na dan 31.12.2016. Če začnemo z pripadom v letu 2016, začnemo, pripad se je v letu 2016 nekoliko povečal. Dobili smo skupaj 1324 zadev, kar je nekaj več kot 8% več kot leta 2015, oziroma v absolutnih številkah točno 100 zadev več smo prijeli. Če tole nekako razčlenimo po posameznih vrstah zadev, oziroma po posameznih pristojnostih ustavnega sodišča, pri čemer tudi veste dve, z tega količinskega vidika sta dve pristojnosti ključni, na eni strani presoje ustavnosti in zakonitosti predpisov, na drugi strani še zlasti ustavne pritožbe. Potem lahko vidimo, da je pri obeh teh dveh temeljnih vrstah zadev prišlo do povečanja. Leta 2016 smo prejeli 228 vlog, ki se nanašajo na ustavnost in zakonitost predpisov in 1092 ustavnih pritožb. Drugi vpisniki so, kot rečeno, tukaj manj pomembni. Pri obeh teh dveh temeljnih vrstah zadev je šlo za približno 7-8 tam stotno povečanje. Se pravi skupaj 1324 zadev. Kar se tiče recimo te presoje ustavnosti in zakonitosti predpisov, nam tale graf pokaže, ne, da je pravzaprav kot običajno vsako leto so najbolj izpodbijani zakoni. V letu 2016 je bilo izpodbijani 91 različnih zakonov državnega zbora. Preostalo so pa različni predpisi podzakonske narave ministrstev, razni pravilniki in tudi razni odloki občinskih oziroma lokalnih skupnosti. Mogoče ta podatek, lani je bil največkrat izpodbijan zakon o finančnem poslovanju, insolvenčnih postopkih zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju. Ta zakon je bil izpodbijan 17-krat. Za primerjavo, predlanski zmagovalec, ki je bil zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, je bil lani še le na 5. mestu, izpodbijan je bil 4-krat.
kot je predsednica omenila, med temi postopki za presojo ustavnosti in zakonitosti opažamo občutno oziroma večjo vlogo zahtev v primerjavi s pobudami, torej zahtev, ki jih vlagajo kvalificirani predlagatelji, zlasti, kot je bilo tudi rečeno, je opazna ta dejavnost rednih sodišč, ki aktivno vlagajo zahteve za presojo ustavnosti zakona. Sicer pa so tudi precej drugih predlagateljev lani vložilo razne zahteve od varuha človekovih pravic do večkrat tudi državni svet, pa še nekateri drugi. Če se za trenutek ozremo po ustavnih pritožbah, glede pripada lani, kot veste, ustavne pritožbe nekako sortiramo tukaj, ko prihajajo, pišo po treh senatih, civilnem, kazenskem in upravnem senatu. Senati pač upravljajo določeno vlogo v tej prvi fazi presoje ustavnih pritožb. Kot običajno, največ ustavnih pritožb še zmeraj na civilnem senatu, torej z civilno-pravnega področja, v absolutnih številkah, torej 458 lani, potem sledi upravni senat 384 ustavnih pritožb in na to kazenski senat 250 ustavnih pritožb novih. V deležih to pomeni, da se na civilnem senatu sicer pripad za malenkost zmanjšal, tako na upravnem, zlasti pa na kazenskem, pa se je v deležu občutno povečal. Mora biti dodatno pojasnilo, zlasti pri kazenskem je vedno manj teh enostavnih prekrškov in podobnih enostavnih zadev, povečuje se pa število zahtevnejših kazensko-pravnih zadev. Drug sklop podatkov se nanaša na, in ta sklop je mogoče pomembnejši kot pripad, na rešene zadeve v letu 2016. Kot je bilo omenjeno, ustavno sodišče je v lanskem letu rešilo nekoliko manj zadev kot leto poprej, kot v letu 2015. Torej, rešilo je skupaj 1094 zadev, kar je spet kakšnih 100 manj kot leto poprej. Spet, če pogledamo po različnih pristojnostih ustavnega sodišča, po različnih vrstah zadev, vidimo, da je prišlo do upada tako pri presoje ustavnosti in zakonitosti predpisov, torej manj, 3% manj rešenih zadev, kot še bolj očitno pri ustavnih pritožbah, ki jih je lani ustavno sodišče rešilo 870, v primerjavi za leto poprej, ko jih je bilo spet približno 100 več, 264. Vidimo, da z velikim naskokom večji delež imajo število rešenih zadev ustavne pritožbe, približno 80% vseh rešenih zadev predstavljajo ustavne pritožbe. Glede presoje ustavnosti in zakonitosti predpisov, in mogoče tale tabela, zlasti, če se zatočite recimo na tretjo vrstico oziroma kolono, tam, kjer pravi 2016 skupaj, prikazuje, kako je ustavno sodišče presojalo zakon. Ne? Torej, tu nam pove, da je ustavno sodišče lani ugotovilo, da je 19 zakonov v neskladju z ustavo, od tega jih je v petih primerih pet zakonskih določb izveljavilo, v ostalih primerih od teh 19 pa je sprejelo tako imenovano ugotovitveno odločbo, s katero pač lahko, ali pa tudi ne, v devetih primerih je to storilo, določilo rok zakonodajalcu, da ugotovljeno protiustavnost v tem roku odpravi. Mogoče bi vas ravno v zvezi s tem, kar je prej predsednica razlagala, opozoril, da si pogledate recimo spodaj rubriko zavrženja. Ne? Točno to lepo kaže, kako se število zavržen skozi leta zmanjšuje. Vedno manj je teh enostavnih sklepov, kjer se zadeva konča hitro za zavrženje.
spravi vedno večji delež dela ustavnega sodišča je na tem vsebinskem odločanju. V postopkih presoje ustavnosti in zakonitosti predpisov je lani ustavno sodišče sprejelo 38 vsebinskih odločb. Torej, kot je bilo rečeno, vseh skupaj odločb je bilo 86, v tem postopku jih je bilo 38. Kar pomeni z vidika od vseh vloženih vlog v tem postopku 17,8%. Drugače rečeno, v slabih 18% primerov, ki so se nanašali na ustavno zakon oziroma drugih predpisov, je ustavno sodišče ugotovilo protiustavno zakona oziroma nezakonitost predpisa. Se pravi, v slabi petini zadev je bila podana protiustavnost oziroma nezakonitost. Glede ustavnih pritožb je tudi pri rešenih zadevah, tako kot pri pripadu, slika podobna. Največ rešenih zadev spet na civilnem senatu, sledi upravni senat in na to kazenski senat. Pri čem vidite, da je zlasti spet pri kazenskem senatu prišlo do čutnega, v tem smislu od deležu povečanja števila rešenih zadev, skoraj dvakrat več zadev so rešili na kazenskem senatu. No, tale tabelca kaže uspešnost glede ustavnih pritožb. Ustavno sodišče je od 870 ustavnih pritožb 42 ustavnih pritožb rešilo z odločbo. Od tega je bilo ugodilnih odločb, torej odločb, s katerim smo je ustavnemu pritožniku ugodilo 40. Kar pomeni točno 4,6% uspešnost ustavnih pritožnikov. To je v resnici nekoliko več kot prejšnjo leta, čeprav ta podatek z leta 2015, ki kaže 7,9%, mogoče govori drugače, ampak je treba upoštevati, da leta 2015 je bilo cel sklop istovrstnih zadev in je zaradi tega bila ta uspešnost ustavnih pritožnikov leta 2015 nekoliko višja. V resnici je, če to statistiko pravilno razumemo, uspešnost leta 2016 recimo višja, če pogledamo, bolj primerljiva leta, kot so 2014, 2013 in še pred tem, ker je bil ta odstotek precej nižji. Med rešenimi zadevami po vrsti sporov spet od vsa leta do sedaj prevladuje in na prvem mestu zadeve, ki izhajajo iz pravnega postopka, torej pravde. Na drugem mestu so potem tem vsebinskim kriteriju kazenske zadeve, pri čemer, kot vidimo, lani se je število kazenskih zadev v primerjavi z letom še prej podvojilo. In druge zadeve se pač temu sledijo, torej pravne spori, izvržbe, recimo prekrški predstavljajo relativno majhen delež, tako da tudi to kaže, kar sem že prej omenil, da se zlasti na kazenskih področju število kazenskih, težkih kazenskih povečuje, medtem ko pa ti enostavnejši prekrški igrajo manjšo vlogo. Mora biti vas še zanima, koliko je povprečju trajalo reševanje zadev v lanskem letu. V povprečju smo lani zadeve reševali 299 dni, o čemer spet vidimo pri različnih opisnikih različno. Je pa treba upoštevati, da povprečno trajanje pač pomeni točno to, povprečno trajanje, enostavnejše zadeve so mnogo hitreje rešene, kakšne zahtevnejše zadeve pa trajajo tudi dlje časa kot to slabo leto. Lani je ustavno sodišče sprejelo celo vrsto pomembnejših odločitev, ker je že bilo nekaj omenjenih, pravzaprav tega ne bom ponavljal, ste slišali od zadeve, ki se nanašala na preiskavo odvetniških pisarn, do zakona o bančništvu, celo vrsta drugih pomembnejših odločitev.
Vse te pomembnejše odločitve so v povzetkih, vsebovane v letnem poročilu, ki se lahko pogledate. In tretji sklop naših podatkov, ki jih vodimo, se nanaša na stanje naših nerešenih zadev, to je tisto, kar nas še čaka. Tako da, na koncu lanskega leta nam je Ustavno sodišče postavilo v reševanju 1219 zadev. Od tega je bila samo še ena zadeva iz leta 2013, ki je v tem času že rešena in tudi več zadev iz leta 2014 je v tem času tudi že rešenih, tako da kot rečeno, ta statistika je dnevno spreminjajoča. Če primerjamo ta odstotek nerešenih zadev z predlanskim letom oziroma s prejšnjimi leti, jih je res po nekoliko več. 1219, 2016. leta v primerjavi z 989 leta 2015. Razloga kot rečeno sta dva. Po eni strani večji pripad, po drugi strani nekoliko manjše število rešenih zadev in potem se seveda te škarje razpre. Torej ta skok je potem večji. Ampak, kot je bilo tudi rečeno, že treba poudariti, da kar se tiče vsebinskega odločanja, Ustavno sodišče tukaj ohranja raven, število vsebinskih odločb je veliko, 86 odločb v lanskem letu. Tako da ta zaostanek, da tako rečem, nerešenih zadev, gre pravzaprav na račun manj pomembnih zadev, ki ne pomenijo nekega precedenčnega pomena, ki bi tudi sicer se verjetno končala z kakšnim zavrženjem. Torej, vsebinsko gledano je Ustavno sodišče tukaj vzdržuje neko raven. Med nerešenimi zadevami vodimo tudi še podatke o tem, katere in koliko je prednostni. Na koncu lanskega leta smo imeli med nerešenimi še 387 zadev, ki so bile opredeljene kot prednostne, od tega 101 absolutno prednostna in 286 prednostnih zadev. Treba razumeti, da prednostne zadeve niso samo tiste, ki jih Ustavno sodišče razglasi za prednostne, ampak nekatere so po sami svoji naravi prednostne. To so recimo zahteve sodišč, so pri nas vedno prednostne. Tudi vse zadeve, ki redna sodišča obravnavajo po njihovih zakonih hitro, prednostno, so tudi same po sebi tudi takoj na Ustavnem sodišču prednostno. Tako da ta prednostna je pač nek določen smisel, da je to neka fiksna številka, ki se pač vrti iz leta v leto. Poleg tega seveda pa tudi prednostne so tiste, ki Ustavno sodišče razglasi za prednostno. In na koncu mogoče še zadnji podatek, ki se nanaša na naše finančno poslovanje. Nekako postavljamo v okvirih prejšnjih let, torej Ustavno sodišče je lanski realizirani finančni načrt od 4 milijona evrov, 3 milijone 900 tisoč in nekaj evrov, kar je v okviru na ravni prejšnjih let, ampak še vedno pa precej manj kot recimo na ravni leta 2011, recimo 2010, kjer je to bilo ta številka precej večja. Tako, to je pa nakratko z moje strani. Hvala in hvala lepa, kolega dr. Hera. Mogoče čisto še en kratek komentar, ni na odveč, ne? Če se ozrete na število ustavnih pritožb, ki so uspešne. Gre za zelo majhen odstotek. Ta odstotek lahko rečemo, hkrati kaže na kvaliteto dela našega sodstva z ustavno-pravnega vidika. Pričemer, in očitno ta kvaliteta ni tako slaba, kot včasih slišimo, ne? Če je ta odstotek uspešnih zelo vizor. Pa hkrati mora biti ni na odmet tudi reči tole. Včasih pride do kršitve človekove pravice zaradi tega, ker je že sam zakon krši. V vseh tistih zadevah, ko so bodi si hkrati vložene ustavne pritožbe in pobude, to mi pobudo sprejmemo in potem v bistvu ugotovimo proti ustavnost zakona, ali pa v okviru ustavne pritožbe celo sami začnemo postopek za oceno ustavnosti zakona,
v resnici pomeni, da je pravzaprav že zakonodajalec kršil tisto človekovo pravico. Gre v tem delu pravzaprav en del odgovornosti tudi njemu. A ne? Sodišča kršijo pravzaprav, do kršitve človekove pravice pred sodišči pride lahko na dva načina. Ali je zakon v skladu z ustavo, pa ga samo sodišče razlaga tako, da ga razlaga v bistvu tako, da pride do kršitve človekove pravice, ali pa, že, ali pa sodišče v resnici ravna zakonito, ne? Samo problem je v tem, da tisto zakonito je hkrati protiustavno, ker že zakon krši človekove pravice. In tudi, če si boste pogledali v bistvu te odločbe, ki so predstavljene, je kar nekaj takih, kjer je najprej bila ugotovljena protiustavnost zakona, potem pa hkrati tudi prav zaradi teh razlogov ugotovljena kršitev človekove pravice. V takih primerih bi seveda sodišče moralo prekiniti postopek in vložiti zahtevo za oceno ustavnosti zakona, ampak tako kot sem rekla, sodišče to vedno pogosteje delajo. Tako da hvala, ker ste nas najbolj poslušali, sedaj sem pa na razpolago za vprašanje. Lahko tak začnem? Ta ne bodo ste vestojenja. Prav pri tem, gospa predsednica, sodišča, ki vlagajo ustavne presoje. Ta odzem premoženja, zakon o odzemu premoženja nezakonitega izvora je bil eden takih. In tam je bil očitek pri banki pri bančnem zakonu ste povedali, da ste pravzaprav vsebinsko odločali, da je odločba zelo vsebinska. Pri tem odzemu premoženja pa ste na sodišče nazaj naslovili, češ najprej vi ugotovite, ali je zakon ustaven ali ne. Pa zelo dolgo se je odločalo. Med tem so pa zadeve na rednem sodišču ostale. Mogoče komentar tega. Ja, res je. Ne samo v tej zadevi na mojo veliko žalost se tudi na nekaterih drugih zadevah predolgo odloča. V tem trenutku, če pogledate malo naše dnevne rede, res poskušamo te najstarejše zadeve rešiti. In ta je zakon, bom rekla, kar grdo v kraticah zopni, je eden od takšnih. Vi seveda, ko spremljate z vidika zunanje javnosti, ne morete vedeti vsega, kar se tu dogaja. Ampak če bi zelo natančno, česar pa seveda niste mogli takrat vedeti, bi ugotovili, da v prvi obravnavi sta bili na dnevnem redu dve zadevi. In v eni, kjer je bilo jasno, da je treba zavreči, je bilo tudi zavrženo, samo niste pa vedeli rezultata druge zadeve. Ta zadeva je v, da rečem, finalizaciji postopka in bo, predvidevam, da kmalu gledala luč sveta, takrat vam bojo zadeve nekoliko bolj jasno. Zakaj je bilo v tisti zadevi zavrženo? Sodišča v skladu z 156. členom ustave, če menijo, da je zakon, ki ga morajo uporabiti v neskladju z ustavo, vložijo, prekinejo ta postopek in vložijo zahtevo za oceno ustavnosti. Ampak ker so sodišča vezana na ustavo, najprej na ustavo in seveda so vezana tudi na zakon, velja najprej dolžnost, da je treba zakone ustavno skladno razložiti. In če je mogoče zakon ustavno skladno razložiti, potem je naloga sodišča, da poišče ustavno skladno razlago, ne pa da hodi na ustavno sodišče. Ne? Ali pa v primerih, ko je jasno, da sodišča ne izkažejo, da morajo prav tisto določbo, ki jo napadajo, v bistvu uporabiti, takrat pride tudi do zavrženja, tukaj je ustavno sodišče strogo, tako ravnajo tudi druga sodišča, ki imajo enako to obliko, temu rečemo tako imenovane konkretne presoje, zaradi tega, ker pride iz konkretnega primera. Tako da vsebinska presoja, računam, da bo verjetno v enem določenem zelo kratkem času tega zakona ogledala luč sveta. Nimam pa zdaj v tem trenutku pregleda, ali lahko da imamo še kaj zadaj. Zanesljivo so zadaj še nekatere v bistvu ustavne pritožbe, kjer bo treba tudi določena stališča sprejeti. Čakalo se je pa na to vsebinsko presojo. Ne? In seveda sedaj, če imate na seji eno, kjer je jasno in kjer smo soglasni, da je treba zavreči, se potem po tistem odloči. Tista druga je pa pomenila nekoliko večji zalogaj, ker če bi zelo natančno gledali naše dnevne rede, bi ugotovili, da je bila vsaj še enkrat, če ne dvakrat, kasneje tista vsebinska v bistvu na dnevnem redu in tam bo pa povedano veliko več vsebinskega.
Ker kolegica hoče dopolniti. A je vsem se lahko pričakuje to odločbo v zvezi z ognjem, kot ste rekli, vsebinsko, ne glede na to, kar bo spomenjalo? Odvisno od tega, kako, kaj se bo dogajalo v nadaljevanju postopka. Jaz vam ne bi razlagala konkretnih stvari, ker vam jih ne smem, ampak glede na to, da ste izkušeni tako rekoč žurnalisti na tem področju, to ostro veste, kako postopek pri nas poteka, a ne, včasih se pišejo kakšna ločena mnenja in še druge stvari, in če se zadeve v bistvu končajo v roki in v takšni in v prejšnji sestavi, potem bo ugledalo na takšen način društva, da lahko pride pa tudi do sprememb. Ampak v tem trenutku odločbe ni, vsekakor je pa to odločba, na kateri se je zelo vsebinsko delalo. Boste si znali razrežiti. Kolegica, da dela. Jaz imam dve vprašanje. Izbor novih ustavnih sodnikov je končan. Nihče od politike ni pri tem zardeval, da je šlo za določeno kupčkanje, kar mogoče v preteklih letih ni bilo tako zelo izpostavljeno. V tej zvezi me pa zanima dvoje. No. Prvič, ali je zdaj, ki veste, kakšna bo sestava, ali pogrešate kakšna pravna znanja sodnikov, ne, da mogli strokovni sodelavci več delati, ali ne, če pogrešate kakšna pravna znanja no, na tem področju zdaj. In glede na, in še to vas bi vprašala, vaš predhodnik, gospod Mozetič, je ob odhodu v enem od zadnjih intervjujev dejal, da ustavno sodišče ni psihiatrična klinika. Se vam zdi, da bo takih psihiatričnih primerov v mandatu, ki ga imate pred sabo, še več? Najprej glede prvega. Jaz seveda ne morem komentirati samega konkretnega poteka izvolitve. Ta se dogaja na parlamentu. Veste, da sta tu dva ustavna igralca, ki morata odigrati svojo vlogo in tako ustavni sodniki pridobijo mandat, ki jim je zaupan. Lahko, ne da bi se spuščala v konkretne informacije, vam lahko čisto primerjalno pravzaprav povem in z vidika splošnega ustavno-pravnega pogleda, veste, da je to moje ožje področje, na to stvar. Ko je izvolitev ustavnih sodnikov zaupana parlamentu, parlament je pa par excellence politično telo, ne more drugače biti, kot da gre za dogovor v politiki. O tem. S tem, da je tukaj seveda igralec tudi predsednik republike, ampak tudi predsednik republike je kot eden od nosilcev izvršilne oblasti seveda politik. Ne? Se pravi, gre pravzaprav za določene kriterije strokovne, ki so predpisani in potem v bistvu za dogovor v okviru politike. Nikar ne mislite, da se ta dogovor ne zgodi, ko se izbirajo ustavni sodniki Nemškega zveznega ustavnega sodišča. V Belgiji recimo, kjer imajo ustavni sodniki trajen mandat. Trajen mandat pomeni, da ko so stari 70 let, se morajo upokojiti, tako kot naši redni sodniki. In njihova pristojnost je ocena ustavnosti zakonov. Nič podzakonskih predpisov nimajo in nič ustavnih pritožb. In potem v bistvu za dogovor v okviru politike. Nikar ne mislite, da se ta dogovor ne zgodi, ko se izbirajo ustavni sodniki Nemškega zveznega ustavnega sodišča. V Belgiji recimo, kjer imajo ustavni sodniki trajen mandat. Trajen mandat pomeni, da ko so stari 70 let, se morajo upokojiti, tako kot naši redni sodniki. In njihova pristojnost je ocena ustavnosti zakonov. Nič podzakonskih predpisov nimajo in nič ustavnih pritožb nimajo. V Belgiji je sebe, da eno določeno število, sicer manjše, ustavnih sodnikov pride iz vrst nekdanjih parlamentarcev, ker se šteje nekako, da naj bi oni zelo dobro poznali zakonodajno delo. In tu so rešitve res zelo različne. Se pravi, čisto ustavno-pravno gledano nič nenavadnega, da se morajo dogovoriti. Še toliko bolj se morajo dogovoriti recimo na Portugalskem, kjer je potrebna dvotretinska večina za to, da pride v bistvu do novega sodnika. Tisto, kar se mi zdi prav, je, da se mora seveda tu politika zavedati, da jim je ljudstvo zaupalo na demokratičnih volitvah mandat, zato, da delajo v javnem interesu,
v interesu nas vseh in da v interesu nas vseh sprejemajo modre in dobre odločitve. Kako je tekel ta postopek v konkretnem primeru, kot sem rekla, ne želim komentirati. Jaz moram reči, da sem vesela, da smo dobili 4 nove ustavne sodnike. Jaz sem prepričana, da gre za res, tako kot pravi ustava, pravne strokovnjake in da bojo že zelo kmalo imeli vsak od njih možnost pokazati s svojim delom v bistvu, da so temu tudi v celoti kos, kar čisto nič ne dvomi. Opozila sem recimo, da so se pojavljala v vaših komentarjih, se veste, da vas skrbno veremo, gledamo in spremljamo, tudi stališča, da bi takšna ali drugačna izjave, ki so se pojavljale v politiki, lahko jemale ugled kandidatom. Glejte, pravnemu strokovnjaku ugleda ni dala politika in ga politika tudi ne more vzeti. Pravni strokovnjak, tudi če ne bi bil izvoljen, bo še vedno ostal pravni strokovnjak z vsem svojim ugledom. Tako da jaz moram reči, mislim, da bomo dobro delali, ne vidim prav nobenih razlogov, da bi bilo tako drugače. Moram reči, da sem nekoliko že pozabila, kdaj je moj kolega in dober prijatelj, magister Mozetič, dal to prispodobo. Včasih se mogoče tako zlasti počuti naš generalni sekretar, ki veste, da mora reševati tiste zadeve, ki jih jaz niti ne omenjam, ko lahko ljudi pravzaprav človeško razumeš. Ne? Za njega je pač tista njegova zadeva najbolj pomembna, ni uspel, na sodišču je tako, da ima eden zmaga, eden pa ne. Ne? In potem tisti, ki ne zmaga, potem se seveda obrne na vse mogoče naslove, in tudi, če se obrne name, mora na koncu po moji odredbi odgovarjati generalni sekretar, na kateri takšni ljudje potem ugotoviš, da se pravzaprav dopisujejo s teboj, ker potrebujejo res priteho. Ne? Se pravi, potrebujejo strokovno pomoč, ti mu pa ne moreš v bistvu čisto nič pomagati. Tako da, če hočete, da kaj dodatno to ne komentiram, mi ni čisto jasno pravzaprav. Glede, vsega se ne morem spomniti, kolega Mozetič je znov včasih res tako tudi duhovito reči, ne spomnim se pa res, kaj je v mislih. Jaz pa če smem vprašati, na socialnih družbenih omrežjih se pojavljajo komentarji, precej nezadovoljstva je z delom sodiš prav v zadevi z dolžinami postopkov, ne? Predvsem v kazenskih zadevah lahko nastane večja škoda obdolžencem v primeru z vidika človekovih pravic. In zdaj, kakšno je vaše mnenje, da je pravna praksa v Sloveniji taka, da se v tudi konkretnih primerih, ki gre za neke novinarje ali pa sodnike, enostavno ne prekvalificira vsebinsko obtožnice ali pa nekega postopka, ampak se samo naslov spremeni in se da drugemu sodišču in potem je to neke vrste kolobarjanje, ki traja leta in v bistvu nastaja škoda za tisto osebo, ki je predmet te obravnave. Ja, jaz moram reči, da se ne moram o teh konkretnih postopkih izjavljati in še koliko manj, kaj se v bistvu dogaja v sodstvu. Ne? Kaj se dogaja v sodstvu, pravzaprav jaz lahko spremljam samo z vidika tega, kar se znajde na mizi ustavnega sodišča. Gotovo sem prepričana, da tudi naši kolegi v rednem sodstvu niso zadovoljni, če postopki predolgo trajajo, tako kot tudi jaz nikakor ne moram biti zadovoljna s tem našim stanjem. Ampak morebiti bi se morali kdaj vprašati, ali so še kakšni drugi razlogi, ali zgolj tisto, kar ostane na koncu sodiščem, da imamo res toliko zadev, toliko odprtih postopkov. Ali smo res Slovenci po naravi stvari tako kverulantski narod, ali je pa mogoče to tudi malo povezano s tem, da smo pripravljeni premalo spoštovati en drugega in usprav vsi in to na vseh področjih, in se tudi premalo sposobni en z drugim na nek način v bistvu sporazumeti. To, kar omenjate v kazenskih postopkih, je seveda druga stvar, ker tukaj intervenira država, ne, v kazenskih postopkih. Kazenski postopki so še posebej občutljivi in to bi morali narediti vse, da bi še toliko bolj pospešeno v bistvu se odvijali. Še posebej, če potem, kot v nekaterih primerih, pride na koncu do obrostilnih sodb in je verjetno
tisti denar nikoli, ki seveda pripada v takem primeru kot odškodnina, še posebej, če je bilo nekomu celo recimo s priporom omejena osebna svoboda, nikoli ne more poplačati tiste škode pravzaprav resnične na ogledu posamezne osebe, ki se zgodi. Ne. Ampak seveda, to samo pomeni, da morajo tudi tisti, ki so zadolženi za te aktivnosti, najprej seveda že tožilci, toliko skrbno, profesionalno ravnati in potem v nadaljevanju, v bistvu sodišča so pa tista pravzaprav, ki so postavljena v vlogo neodvisnega in nepristranskega razsodnika. Kolikor slišim se na področju kazenskega postopka, dogajajo eni premiki z vidika prenosa preiskave, kaj se bo zgodilo, vejte, je vprašanje, tudi ne bi bilo najbolj prav, da se naprej v tem izjavljam, da ne bo slučajno kakšna takšna novela zakona o kazenskem postopku sprejeta, potem bomo imeli pa mi po tekočem traku pobude ali pa celo zahteve sodišč, kar se veliko krat zgodi, če kakšne novele zakonov z namenom, ko hočejo na silo pospešiti postopek, v bistvu spremenijo, potem pa zadeve padejo na ustavnem sodišču. Poglejte si naprejrepljeno samo zakon o pravdnem postopku, ne? Kolikokrat je potem padel. Tako da, ja, razumem pa vsakega, vse, kar traja dolgo, vse, kar traja, jaz celo mislim, da vse, kar traja na ustavnem sodišču več kot eno leto, je predolgo. Pa menite, da bi sodniki in sodnice morali dati ustavno presojo, kadar niso čist sigurni, kakšni so zastaralni roki ali pa v smislu, kjer gre občutljive teme za človekove pravice, recimo? Glejte, tole ni najbolj dobro, kar ste rekli, kadar pa niso čisto sigurni, ne grejo pa na ustavno sodišče. Ne, ustava določa pogoje. Kadar sodnik meni, da je zakon, ki ga mora uporabiti pri sojenju, v neskladju z ustavo, takrat mora prekiniti postopek, ker je sodnik na zakon vezan za to. Mora prekiniti postopek in začeti postopek za oceno ustavnosti. In tu gre seveda največkrat prav za skladnost s tistimi določbami ustave, ki urejajo človekove pravice, pa na vse zadnje ne samo za določbe ustave, ampak tudi vse tiste določbe mednarodnih pogodb, ki ravno tako urejajo človekove pravice, recimo samo Evropska konvencija o človekovih pravicah najbolj znana. Če pa sodnik meni, da se zakon da razložiti tako, da je v skladu z ustavo, potem bo pač ubral to stvar. Hkrati bi pa rada rekla še nekaj in mislim, da se te premiki zdaj počasi dogajajo. Tudi pri rednem sodišču se začne pri kvalitetnem odvetniku. Kvalitetni odvetnik, ki je sposoben dobro vlogo napisati, ki je sposoben že, da rečem, dobre razloge prikazati, zakaj meni, da je zakonska ureditev protiustavna, je več kot pol poti do tega, če imamo opravka s protiustavnim zakonom, da v bistvu potem sodnik na podlagi tega vloži zahtevo. Ker dobri odvetniki pomenijo velik del v bistvu tudi učinkovitega sodstva. Potem se sodnik res lahko ukvarja s tistim, kar mu v bistvu gre. Jaz vam moram povedati, da je včasih mnogo več časa porabiš, če pride do nekvalitetne vloge, da pravzaprav sploh ugotoviš, kaj hoče povedati in da se z njo spopadaš, kot pa, ko je res kvalitetna vloga, pa je resen problem, ker tam se ga pač lotiš in prideš do konca. Ne? Prej sem še spraševala o kakšnem pomankanju določenega pravnega področja. Če ste pravi, da izrazito pogreša nekoga, ki bi imel gospodarsko pravo v malem prstu, v novi sestavi. Jaz mislim, da ima največ znanj z gospodarsko pravnega področja nedvomno sodnica dr. Jatko. Sej je v končni fazi sodila v gospodarskih sporih. To je nedvomno strokovnjakinja iz tega področja. Pričakujem tudi, da verjetno tudi profesor Knez o tem kar nekaj ve, verjetno se je tudi kolegica dr. Mežnarjeva s tem ukvarjala, je pa s temi posameznimi pravnimi področji tako. V resnici v tem trenutku, po moje, ni izrazitega strokovnjaka ravno za upravno pravno področje. Ampak gledajte, ustavnih sodnikov je 9. Nikoli ni bilo tako, da bi bila pokrita vsa pravna področja. In seveda je
lahko to dobrodošlo, da si pač strokovnjak na določenem področju, ki to nekoliko bolj poznaš, tvoj kolega je pa strokovnjak na kakšnem drugem področju, ampak zaradi tega, da imamo ta znanja, imamo mi prav naše svetovalce organizirane v, kot temu rečejo, povsod po svetu KUL, ne, se pravi cela strokovna služba, ki so izrazito specializirani. In zraven ste me še vprašali, ali bojo morali zaradi tega naši svetovalci ustavnega sodišča kaj več delati. Jaz od svetovalcev ustavnega sodišča vedno pričakujem, da delajo veliko, vejo, da sem stroga enako do vseh. Tisto, kar zahtevam od sebe, zahtevam tudi od njih. Delali bojo toliko, kot so delali do sedaj. Vedno veliko. Kadar naredijo odlično, so od mene pohvaljeni, so pa, vejo pa tudi zelo dobro, da sem neusmiljen kritik, če mislim, da stvari niso pripravljene, tako kot jaz mislim, da bi morali biti dobro. Tako da čisto nič ne bo to vplivalo v bistvu iz tega velika. Enako bojo morali delati. Šefa imajo pa tudi, ki zna biti pa tudi strok. Lahko še jesim. Se bi kar navezala na malo pri teh novih ustavnih sodnikih še. Gospa predsednica, kaj vi mislite? Mislim, govorite o tem, seveda stroka, pravni strokovnjaki in da mu nič ne more nobena razprava državnega zbora vzeti, seveda ne ugleda, ampak niso pa bili kandidati v prvem planu. Ne? Izvoljeni pa so za 9 let, pri ustavnem sodniku se ne reče, ta je pa sodil slabo ali pa ne prav, ker to pač je glasovanje, lahko glasuje kakorkoli, pravzaprav je za 9 let izvoljen. Ali je samo strokovne reference so pomembne, po vašem, zdaj pa po osebnem mnenju, ali tudi osebnostna integriteta, o čem se je nek kandidat že izrekal, kakšen ima odnos do družbenih vprašanj, ker to pravijo strokovnjaki, da je ugotavljanje svetovnega nazora in ne strogo, katera stranka koga podpira. Pri nas je bilo pa veliko, veliko tega ja, slednjega. Kar zadeva moj pogled, je v bistvu, znan sem verjetno že kdaj tudi rekla, nedvomno je to, da mora biti oseba pravni strokovnjak prvi pogoj. Za mene mora biti seveda tudi čustveno zrela oseba. To je pač nujno potrebno. Tu so potrebne določene izkušnje, potrebna je določena modrost. In se mi zdi, da gre to eno z drugim. Zdaj, nisem čisto prav dobro razumela, ko ste rekli, da niso bili vsi v prvem planu. Kaj ste hoteli s tem? Posem na koncu, ko so se stranke že uskladile oziroma politika, kar se vedno dogovarjajo, so prišli ti kandidati, so na nekaj vprašanj odgovorili in tako naprej. Ne? Niso bili v ospredju celotnega postopka, ki je pa trajal, to morate priznati, dolgo izbire. Mogoče, če jaz za pod vprašanjem, ki sem jih bistvo podala, material, ali bi, glede na to, da se tako poudarja ta transparentnost in torej ta inovacija predsednikova v postopek, torej ali bi bilo po vašem osebnem izkušenjskem mnenju, torej recimo bolj prav, da se te javne predstavitve, ki, kot smo videli, se v bistvu potem redko kdaj razvijajo kaj več kot neke osnovne podatke, da bi se skratka te predstavitve soočenja s konkretnimi, recimo vprašanji odnosa do nekih zadev družbenih, zgodile pač preden predsednik predlaga kandidate. Ja, smiselno bi gotovo to bilo, če bi bilo prej, ampak gledajte, predsednik se je tako odločil, to je v bistvu njegova pristojnost in to je njegova stvar. Zdaj, rekli ste, da je dolgo trajalo. Jaz moram reči, da je verjetno to predvsem čisto človeško, ni bilo prijazno ne do kandidatov, pa niti ne do naših kolegov, ki tako rekoč 3 dni pred iztekom svojega mandata niso vedeli, ali zapuščajo ustavno sodišče ali pa morajo v bistvu v polni formi nadaljevati z delom. In glede te, da rečem, svetovno-nazorske uravnoteženosti, ne, ki se pri nas potem ponavadi, ne vem po kakšni logiki, zvede kar na trenutne politične stranke. No, bom rekla takole, poglejte, moj predhodnik in moj kolega in moj dober prijatelj, magister Mozetič, vsi veste, da je on veren človek. Jaz nisem. Torej, naj ne boste mogli svetovno-nazorsko verjetno dati čisto v isti koš, ne? Ampak, če boste šli pa gledati,
kako smo glasovala, boste pa videli, da smo zelo veliko krat glasovala enako, včasih pa tudi različno in da smo tudi vsak po svojih ločenih mnenjih povedala, zakaj tako ali drugače. In mislim, da to, da za tole mizo, kajti posvetovanje ustavnega sodišča se dogaja za tole mizo, kjer zdaj sedimo, ni absolutno nič narobe oziroma je zaželeno, da imajo ljudje različne vrednostne poglede. Medsebojna nasprotovanja med ustavnimi sodniki, če se ta dogajajo na ravni strokovnih argumentov, kot bi rekel naš akademik profesor Pavčnik, lege artis, potem lahko nasprotovanja, po mojem mnenju, rodijo samo boljšo kvaliteto. Jaz sem za to mizo sedela zelo veliko časa, tudi v drugih sestavah, ko sama še nisem bila v tej vlogi, da sem o tem odločala. In sem bila temu zelo, zelo veliko krat priča. In danes z gotovostjo lahko rečem, nasprotovanja lahko na koncu pripeljejo do boljše kvalitete. Do boljše kvalitete v bistvu naših odločb. In s tem, da imajo ljudje različne vrednostne poglede, znotraj seveda ustavnega okvira, ki pa vendarle je za dosti širok, ni nič narobe in ne sme biti nič narobe. Z marsikaterimi kolegi, ki bi lahko rekli, ko bi jih vi predalčkali, bi jih verjetno mogoče popredalčkali drugam, kamor mene, sem jaz odlično sodelovala in smo se izjemno dobro razumeli. Mi moramo med seboj spoštovati različnost. To je nekaj, česar je nasplošno v tej državi premalo. Ker ne spoštujemo različnosti drugega, postajamo do tiste različnosti nestrpni, jo nikakor močemo razumeti in potem prihaja do zaostritev tam, kjer ni nobenih razlogov, da bi do zaostritev prihajalo. Demokratično pač je, da imamo različne poglede. Seveda je pa res, da mi drugače je, če samo razpravljaš in vsak pokaže svoje poglede, mi moramo pa na koncu priti do odločitve. Ne? Tukaj je pač večina tisto, kar se zgodi. A ne? 5 glasov in tudi, če bi šli zelo resno delati analize naših preteklih odločitev, sem prepričana, da bi težko po kakšni svetovno-nazorski opredeljenosti popredalčkali sodnike in rekli, tale je pa vedno tako glasoval. Spominjam se nekdanjega predsednika Testena, ki ga izjemno cenim. Ko je nekoč rekel, ja, sedaj, če bi šel pa kdo gledati, zakaj vse sem jaz glasoval, bi pa najbrž že ugotovil, da sem največji levičar na tem svetu. Ne? Se pravi, razlogi so tisti, kar je bistveno. Vem, da imate vi zelo veliko časa, svet se vam vrti še mnogo bolj hitro kot nam, čeprav se tudi meni zdi, da je kar naprej bo nedelje. In v tem vrtenju seveda imate tudi zelo malo časa, in je vprašanje, ali vam ostane tudi čas, da se seznamte podrobne z razlogi naših odločb, ki jih včasih tudi res zelo na dolgo v bistvu napišemo. Odreagira se pa na tisto, kar v končni fazi sploh ni tako zelo pomembno. Ni tako zelo pomembno, da ustavno sodišče zdaj le en zakon razveljavi. Srce našega odločanja je, zakaj smo to naredili. Tisti razlogi so pomembni. Tisti razlogi so pomembni, ne samo za danes, pomembni so tudi za jutri, zaradi tega, ker ljudje morajo računati na eno določeno pravno predvidljivost in če mi ustavo sedaj razlagamo na en način, se morajo ljudje praviloma zanesti, da bomo tudi jutri razlagali enako. Zakaj potem stranke tako strašno želijo svoje kandidate spraviti, če je povsem nepomembno? Kako in kaj, če je pomemben svetovni nazor in v tem svetovnem nazoru, to je že gospod Krivic 15 let govori o tem, da bi to moral biti, ne? On je tisti, ki pravi, da bi svetovni nazor moral biti kot kriterij. Jaz ne delim v celoti, moram reči, tega nekaj mnenja. Kako boste pa potem točno na pol razdelili ustavno sodišče, če nas je pa 9, ne? Kolega Krivic seveda zraven govori s tistimi osmimi, ne? Ampak še eno je tisto, kar se mi zdi to izjemno pomembno, ne? Tukaj se hoče skozi na nek način, saj jaz nam ta občutek, lahko pa da narobe razumem, skozi ta svetovni nazor, ki naj se popredalčka glede na naše politične stranke, se hoče potem pričakovati, da nekdo, ki je izvoljen za ustavnega sodnika, da bo potem svojimi odločitvami služil
temu svetovnemu nazoru oziroma tej politični stranki. In to se mi zdi, da je pa tisto, kar je v temelju napačno gledanje. Ne? Politika, in gledajte, povsod, tudi ko gre za redne sodnike, ne? Ima politika tudi v drugih državah svoje mesto, ko se jih postavlja v funkcijo. Ampak tisto, kar je najbolj pomembno, kolegi so zdaj tukaj. Ta vrata so se tamle zaprla. Nikomor ni sodnik ničesar dolžan in ne sme biti ničesar dolžan. In zelo dobro mora to vsakič sproti vedeti. In mislim, da je na predstavitvi akademik profesor Pavčnik zelo jasno povedal. Če naša ustava, jaz bom pa, ne govorim, kar je on rekel, jaz bom nadaljevala njegovo misel. Če naša ustava zagotavlja pravico do splava, potem mora glasovati pri konkretni odločitvi, če bi jo zakon recimo prepovedal, dokler je ustava takšna, jo mora ustavni sodnik zavarovati. Ne glede na to, ne glede na njegov svetovni nazor. To je tisto, kar je profesionalno, to je tisto, kar je lege artis. Zelo konkreten primer. Se pravi, vi trdite, da ste že dolgo časa tukaj, še prej kot neustavna sodnica, da se je za dosedanjimi ustavnimi sodniki v sestavah, ki jih poznate, so se vrata na Šubičevi za njimi vedno zaprla politična vrata, ko so prišli na betonovo deset. A se lahko še se plačim, to se mi zdi absolutno skratka pretiravanje, ker ne govorimo o otrocih, ne? In če si pač politika predstavlja, da preseli čez cesto pač politiko, je verjetno to potem pač problem politike, ne ustavnega sodnika in ustavnega sodišča. Mislim, da ste krasno odgovorili, kolegice. Pa če jaz neko drugo vprašanje dam, recimo, ne? Z katerega vidika je dr. Jaklič, recimo, problematičen? Jaz mislim, da noben tukaj, pa tudi v politiki, ne bo rekel, da je z vidika stroke, ne? Ampak iz vidika nekih vrednot, ki jih on predstavlja. Ne? To jaz mislim, to je moje osebno mnenje. In to je narobe v bistvu, ker stroka mora prevladati posod. Ne? Pri nas je pa pač politika vmešala vse stvari. Prostite. Vsem jaz se moje vprašanje na zadnjo, o kateri smo veliko pročali, kosovska družina, izgonim te osebne okoliščine. Vem, da ne boste mogli iti v podrobnosti, veliko se je navezovalo že na zakon o tujcih, čeprav še sploh ne vemo, ali bo šel na ustavno sodišče. Mogoče kakšen stavek teh osebnih okoliščinah, zakaj, kako je pravzaprav odločilo, ste odločili ustavni sodnik. Nanašamo se je na osebne okoliščine, ampak tam je bila zatrjevana tudi kršitev pravice do družinskega življenja, ki jo v resnici ustavno sodišče sploh ni presojalo, zaradi tega, ker ni bilo materialno izčrpano. Ustavno sodišče je tisto odločbo razveljavilo z vidika postopka, ki je tekel, skratka, z vidika pravice do izjave. In drži tisto, da se je opredeljevalo do v bistvu procesnih kršitev. Spet v eni drugi zadevi, že dolgo časa nazaj, smo rekli, da so te osebne okoliščine, recimo zdravstvene okoliščine, lahko tudi pomembne, čeprav je šlo za predajo Republiki Hrvaški, kjer je v bistvu Republika Hrvaška izdala tisti družini vizum, pa je potem družina prišla sem, pa je tukaj prišlo do rojstva otroka. No in v tisti zadevi je potem vrhovno sodišče, ko smo jim vrnili nazaj zadevo, celo postavilo zadevo vprašanje v Luksemburg in je potem za tistim sodiščem kasneje odločilo. V zvezi z zakonom o tujcih se seveda ne moram izjavljati, glede na to, da lahko dobimo zadevo sem. Lahko vas pa obvestim, da sem bila v torek navzoča na obravnavi pred velikim senatom Luksemburškega sodišča. Zadevo je sprožilo naše vrhovno sodišče, ki je postavilo predhodno vprašanje prav v primeru ene družine v bistvu iz Sirije, ki je prišla v tem begunskem valu, ki vam je v bistvu zelo znan. Seveda se tam zadeve še le začenjajo, ampak iz vprašanj generalne pravobranilke sem jaz razbrala, da je postavljenih veliko vprašanj prav na to temo, ali
tako imenovana Dublinska uredba, tukaj pri azilnem sistemu morate vedeti, da smo na področju, kjer so stvari v Evropski uniji urejene. Ne? Se pravi, smo tudi na področju uporabe razlage in uporabe prava Evropske unije. In je bilo ravno ogromno vprašanj, zaradi česar je mogoče tudi na nek način pričakovati, da se bo verjetno tudi Luksemburško sodišče do tega opredelilo. Prav na to temo, ali je ureditev, ki jo imamo, se pravi v okviru celega sistema Dublinske uredbe in Schengenskega zakonika, lahko pokriva primere, ko na meji nimate 5-10 recimo ljudi, ampak ko vam prihaja tisoče in tisoče ljudi. Ne? In mora biti, utegnemo čez nekaj mesecev, mora biti še predno, bi mi karkoli rekli, dobiti tudi iz Luksemburškega sodišča kakšna stališča o tem. Naše vrhovno sodišče je kar aktivno na tem področju, sem da kar ponosna na njih, ko sem videla, kakšne vprašanja so zastavili in sodniki so šele za našim vrhovnim sodiščem je prišlo avstrijsko vrhovno sodišče in v Luksemburgu so ocenili, da je zadeva tako pomembna, da mora iti na veliki senat in ravno smo imeli možnost imeti v bistvu obravnave. Tukaj bo še precej enega dela argumentiranja, tudi vprašanj, ki so se zastavljali, tudi tam so se evidentno glede na vprašanja, ki so jih postavljali sodniki, zastavljali tudi sodnikom in tudi generalni pravobranilki. Verjetno čez kakšne dva meseca lahko pričakujemo njene sklepne predloge, in tegne biti v bistvu že to zanimivo. In naši sodniki so obrnali, so bili prvi, ki so prav v tej navezavi, Dublinska, Schengen, sprašovali. Prav v tej navezavi je prišla, je naša zadeva, potem je pa ene tri mesece kasneje so pa še Avstrijci se, v bistvu še Avstrijci se svojim in so se v Luksemburgu odločili, da je zadeva na podobni pravni podlagi in so se odločili zadevi obravnavati skupaj. Tako da veliko pisanja vas še čaka najbrž že na to temo. Prav lepa hvala, srečno in se vidimo. Seveda sem vedno na razpolago na vaše vprašanja, ali bom lahko odgovorila, ali ne, pa seveda odvisno od mene. Srečno.